Palavra do ministro za šolstvo in čakaj za visoko šolstvo, za funkcijo ministra za šolstvo, Igorja Lukšiča, ki bo predstavil predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o osnovni šoli. Hvala za besedo. Vlada je sprejela predlog sprememb zakona o osnovni šoli. Gre za štiri področja sprememb, ki so v resnici malenkosti, niso velike, mogoče za koga individualno se bo izkazalo, da so velike. Gre za to, da se preimenuje predmete, tako da imamo več vzgojnih predmetov, se pravi športna vzgoja, likovna vzgoja, bo to poimenovano šport, likovna umetnost, glasbena umetnost. To je ena zadeva. Druga zadeva je za tuji jeziki, bodo več drugi tuji jezik v zadnjih dijadi ne bo več obvezen, on bo izbiran. Premikamo pa obvezen jezik, prvi tuji jezik v drugi razred osnovne šole z možnostjo izbiranega tudi v prvem razredu osnovne šole. Reorganizirali bomo nacionalno preverjanje znanja. In še zadnja zadeva, ki je pravzaprav za javnost bila najbolj zanimiva, vprašanje ocenjevanja. Obvezno ocenjevanje se začne v tretjem razredu osnovne šole, ne pa še ne v četrtem. Gremo po rebalansu. Minister, pač vaše ministrstvo je eno redkih, ki so se povečala ta sredstva. Vašemu ministrstvu, koga smo gledali podatke, ne bi se povečala ta sredstva. Mi zanima, kako ste to dosegli, pa bilo je nekako prišlo v javnost, da ste se na prejšnji novinarski konferenci, prejšnji seji vlade, oziroma ali bilo prejšnji teden na 14 dni nazaj, da je bila dost resna debata o spremembi standardov v šolstvu. Mi zanima, če ste res zahtevali, da bi se ti standardi še dvigali, oziroma se le zahtevali za spodne strani. Ne, vse kako smo dogovoreni, da samo na to temo, jaz bom imel to skoraj konferenco na vprašanje rebalansa, ki bo to tukaj pogovoril danes pred ješ. Hvala, ministr.